tim, kot roža spomladi, ki v rosi budi v sončen sedan, a v mraku zaspi med vsemi zakladi. Mi sreča ji daje, ker tebe pozna. Nič 9 nič 6 7 6 7 in pritisnite številko 1. Bomo izžrebali nekoga, ki bo prejel digitalni fotoaparat. Konec meseca aprila bomo izmed vseh, ki boste glasovali v mesecu aprilu, izžrebali srečnega dobitnika LCD televizorja.